mi se zelo, zelo zanimivo in... tudi konkurenca je bila še močneja, močnejša, tako da mislim, da... Bili so takrat, jaz mislim, zelo kvalitetni. V tem kontekstu so zelo korektni in mislim, da sploh ni problema. Svi su oni verjame v mene tako da su mi ponudili ta priložnost i ja sam za to zahvalan i bom dao sve od sebe. Ja seveda da verjame, če ne bi verjel ne bi ne prišel sem. Ker tu se vidi da klub je zelo dobro organiziran.